Spoštovani gospod, spoštovani gospodje, lep pozdrav, gospod ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Zato, ker se letos izvaja nova kmetijska politika prvo leto, smo se na ministrstvu odločili, da vas seznanimo z rezultati za COIP po koncu subvencijske kampanje. Poznano vam je, da se nova kmetijska politika Evropske unije uveljavlja z letom in zaradi dolgih pogajanj na področju kmetijstva, ki se pravi točno leto dni, dej, kot je bilo načrtovano, po drugo pa v neobičajnih razmerah se izvaja tega zato, ker nekatere države smo dobile odločbo zadnji tip. Še vedno velja še velika, da ima od 118 evropskih programov samo 27 programov, kot je bilo na odločbo. Na nek način pa je varnost pri izvajanju okoljske politike, omrežne politike, za katerih drugih politik. Moram reči, da sama subvencijska kampanja je letos potekala brez tehničnih ali administrativnih dogodkov, takšne sorte, ki bi ogrožali odnos, tako da je bil sistem dobro pripravljen. Tudi kmetijsko svetovalna služba, kot tista, ki je operativno pomaga kmetijam, da vnesejo točno in v pravem času podatke, je delovala tako, kakor je delovala tudi kako v leti, torej kmetijam omogočila, da oddajo to, kar ni pomeni program. In moram tudi reči, da tudi rezultati so takšni, kakršne smo si želeli. Ugotavljamo, da je, kar se tiče vnešenih hektarjev za neposredna plačila, je številka zelo nekaj večja, kot je bila lansko leto, kar se pa tiče generalno vseh hektarjev, to so tudi 2000 hektarje, ker lahko kmetije koristijo ali neposredna plačila, nekatere kmetije pa koristijo recimo samo pomoč plačila. Je pa primerljiva. V tem trenutku je za 1500 kmetij številka nižja kot lansko leto. Lansko leto je bila 59.000 in nekaj. Je potrebno pa vedeti, povedati, da v nadaljevanju kampanje, torej za modni kroki, je naša slovenska izkušnja, da pride še do približno 1000 vlog. Prakti tudi je potrebno povedati, da nova pravila so takšna, da se subvencijska kampanja lahko izvaja na tistih kmetijah, ki imajo hektar ali več, do sedaj je bila spodnja meja meja 3 hektarje in iz tega razloga 2000 hektarjev, 2000 kmetij ni bilo možnosti doga, vendar opazili smo, da potem kmetije na hitro, da se združevali, oziroma združevali površine, da so prišle do enega hektarja, zato imamo na nek način tudi več kot 1000 novih vlog, ki do sedaj ni bilo. Mogoče nekaj rezultatov. Kar se tiče rezultatov pri ekoloških kmetijah, številka je skoraj da bih malce podobna, kako je bila v letu 2014. Torej imamo nekaj čez 3100 kmetij, ki so vpisale. Podobno je bilo tudi lansko leto. Hektarjev je celo nekoliko več in se pridružujejo 40.000 hektarjem, ki so namenjeni za ekološko kmetijstvo. Kot druga novost, ki moramo omeniti pri neposrednih plačilih, je, da se letos uveljavlja degresija, torej kmetije, kmetijska gospodarstva pridobijo več kot 150.000 evrov. Na kmetijsko gospodarstvo se uveljavlja degresija, to je zmanjšanje plačila za 5%. Mogoče še nekaj zaključkov. Glede na velikost slovenskih kmetij je recimo pričakovano, da lahko do 30.000 kmetij vstopi v shemo za male kmete, na male kmetije. Ta shema odločitev bo potrebna takrat, ko bodo do kmetij prišli informativni izračuni. Informativni izračuni morajo priti do konca septembra, tako da v prvi tednih oktobra se kmetije odločijo. Ob tem torej, da bo imelo glede na velikost možnost kakšnih 30.000 kmetije do sedaj interes za to shemo, ki pa ni zavezujoč, izkazalo 5700 kmetij. Kar se tiče, če primerjamo okoljske in ekološke ukrepe, če je bilo v prejšnjem obdobju pod ekološkimi in okoljskimi ukrepi, če gledamo okoljskih ukrepov, je bilo 210.000 hektarjev, ki je sedaj vključeni v tem trenutku nekaj še 120.000 hektarjev. Moram povedati, da ta razlika je razumljiva, zato ker ukrep
pak je bilo v prejšnjem obdobju najbolj pogosto. To je ukrep prej, ker so bila plačila za to, ker se dosega zgornja meja do 1,9 DDV-ja in se nekaj omejuje močna krma za praline. Ta ukrep enostavno ni bil dovoljen od Evropske komisije, saj so povedali, da je to del splošne in standardne prakse v slovenskem in evropskem prostoru. In največ ukrepov je tam, kjer je pa kmetijstvo najbolj intenzivno in potem tudi pričakujemo največji izplen. Kar se tiče vloženih hektarjev, do tega trenutka je številka 439 tisoč in 359 hektarjev za neposredna plačila. To je recimo v primerjavi z lanskim letom za 400 hektarjev več. Kar se tiče sheme za mlade kmete, za shemo za mlade kmete, to poznate, to je dodatek plus 25%, ki se plačuje do prvih 25 hektarjev, se je v shemo prijavilo do tega trenutka 3670 kmetij. Če gledamo proizvodno vezavo, je prijava za proizvodno vezavo naslednja. Pri proizvodnji vezavi za strna žita se je prijavilo 21.224 kmetij, kar predstavlja 56.000 hektarjev bolj. Kar se tiče proizvodnje vezave na reju goveda, se je prijavilo 22.137 kmetij in proizvodnja vezava, to je dodatek za sirovo mleko, ki ga imamo na gorskih in hribovskih kmetijah, se je prijavilo 3.059 kmetij. Proizvodnja rezava za zelenjadnice, prijavljenih je 644 kmetijskih gospodarstev na 1079 hektarji. Proizvodnja rezava na beljakovine, to je standardna ukrep, ki velja v vsej Evropski uniji, pa je prijavil 4860 kmetijskih gospodarstev na 8639 hektarji. To je nekaj podatkov. Moram reči, da se tudi vas pred vami zahvaljujem vsem, ki so sodelovali pri tej naporni aktivnosti, so znate, ki se je začela v letošnjem letu, v mesecu pravila spreminjala. Uradništvo na kmetijskem ministrstvu je dejansko v zelo kratkih časovnih okvirih pripravilo potreben administrativni okvir. Tudi agencija za kmetijske trge je morala prilagoditi način dela in programsko opremo je svojo nalogo v celoti upravila. Prav tako je svojo nalogo po naši oceni upravila tudi kmetijska sodelovalna služba in to se da vse za dobrobit slovenskega kmeta. Tako da, če dovolite zaključek, kako je začetek leta za naše države in marsikateri drugi državi gledal, da bo kmetijsko kampanjo izjemno težko voditi, kmetijskimi državami, ki smo vodili v skladu z predpisi. Tudi ta podaljšan rok 15.5. nam omogoča dejansko, da postopke izpeljemo na način, da je tudi čas za kakšen razmislek. Mogoče kot zanimivost, nekatere države so že podaljšale rok, čeprav pa končni rok, to je v bistvu končni september, kot in Evropske unije, ni bil podaljšan. Hvala lepa, minister. Besedi pa vabi državno sekretarko magistro Tanjo Strniša. Implementacija reforme in izvedena kampanja je tudi čas za razmislek, ali je možno ta program spet ukrepiti in razgraditi. Mi smo našli na ukrepu, na kmetijsko gozdno podnebno ukrepu, kjer je bilo še na začetku precej vprašanj. Na te dveh napredah namreč ta ukrep se je v prejšnjem oktobru spremenil, ker je bilo treba pogledati smisel nadaljevanje ustaljene prakse, pač pa predstavljena standard in uveljavljanje novih okoljsko bolj pozitivnih praks, ki dajo konkretne učinke in prevedljive učinke na okolje. Zaradi tega smo že tako od začetku kampanje, da bomo podpredili zadnjo vlado željo ustanovišče delovne skupine, ki so predvidele ukrep na področju pristojnih območij za vode in možnosti za dodatne ukrepe na vodovarstvo za najožjih vodovarstvenih območij, se pravi vodovarjenja. Tukaj je ena skupina, ki je predvidela in pripravila neke dodatne predloge za ukrep na področju vodovarstva, kot je še za vinogradništvo in še zdravstvene na Dravinje. Delovne skupine so prejšnje tedne postale
razno ukrepov, tudi posebej je spostavila, ker se na vse drugih, kot se bohti tudi štiri področji, imamo pravzaprav dobro vstop, zlasti na področju tekstilnih območij za vode, je vključeni skoraj 30 tisoč površin, kar pomeni, da se ne bi razločila vprašanja in dvome, ta ukrep je in da je izvedljiv. Kljub temu pa smo zadnja družina začeli, da so določene zahteve, ki lahko izvajajo tudi stopnice, ki so na vodovarstvenih območjih, da bi rekli, da bi lahko izvajajo določene zahteve, ki imate na vodovarstvenih območjih. Ena, ki je za vzpostavitev ukrepov ni spomnjen, ker je tam že vzpostavljen določen režim. Potem pa nam ne teko pa na področju sedatka, pa vinogradništva je vsi za ruki slabše, kot je bilo prejšnja leta, še zdaj pa smo to približno na kartini nadgradnjega odpisa. In na tem stopinju smo pozdravljeni tudi razlogo, zato da bi se določena zahteva preoblikovanja in tako slabšnejšemu naboru sodelovalcev. Ključno pa je bilo priprav predloge za ukrepe na kredite, kot je že minister povedal, je nadaljnji ukrep kako še ni bil zdaj stilni vrejo živali ni možen, je on tudi ne pozdravljal pred dvoje vrstno ukrepov, eno so drugačni ukrepi na skupinjo, ki pomeni, da se zelo skupiška na skupinja, drug ukrep pa je dobrobit za pašno živino na skupinjo, se pravi za vrejo in za drobnico, pa s tem ukrepom živimo pa s ekološko ukrepe, ki tega tudi več živimo leto. Mi bomo te predloge predstavljajo za prihodnih dneh Evropske komisije, kot predloge za spremljivo programa razvoja za žene, tudi tega imamo še nekaj drugi tehničnih predlogov za spremljene. Po tej uvodne predstavitvi bojo sledila usklajevanja oziroma preverjanje strani Evropske komisije, strani Evropske komisije izvedljivost, potem pa okoljska naravnanost in ciljnost ukrepov, zato nam bo dobil končno verzijo sprememb oziroma predlogov za sprememb RPA, usklajeno že s Evropsko komisijo, predstavljeno v začetku avgusta. Hkrati predstavljamo tudi uredbe, ki bojo omogočile izvajanje programa razvoja podeželja tam še sprejet, še druge poroke, ki smo že zdaj v kampanje, in sicer zdaj je nam nekaj uredba za mlade kmete, da tisto tako odločili izjemno inflacijo in bo predvidoma sveta na vladi do konca junija, zato nam je pa bomo še pred obvestili objavo za javni razpis. V pripravi je tudi investicijska uredba, da je uredba, ki bo določala pogoje za sposobnike investicije na kmetiji, ta še ni v javni razpravi, računamo pa, da bo sprejeta julija in da bojo potem se vidi javni razpis, zato bo uredba, ki bo sodelovala ukrep sodelovanja na kmetijah, oziroma sodelovanja na kmetijah. Hvala lepa. Hvala lepa tudi državni sekretarki za te besede, da je z nami pa tudi direktor agencije za kmetijstvo in okolje in prostor, gospod Benedikt Jeran. Zdaj, kot stališča kampanje je tekala relativno tekoče in brez večjih tehničnih težav z veliko razumevanja in predvsem dobro pripravo na vseh treh straneh. Obstoječi model iz prejšnjih let se je letos pokazal ponovno kot zelo uspešen, se pravi zelo tesno in operativno sodelovanje med kmetijsko gozdarsko zbornico, ministrstvom in agencijo in seveda pri tem moram reči, da smo bili tudi zelo pozitivno in slišani s strani medijev, tako da smo vse pravočasno spravili vse informacije, ki smo mislili, da so pomembne tudi v javnosti. Mogoče nekaj zanimivih številk. Poprečno je bilo na dan oddanih 1100 vlog, v marcu 990, v aprilu skoraj 1300. Največji dnevni vlog odnos je bil trikrat presežen, je bil oziroma trikrat preko 1400 vlog in največje dnevno število aktivnih maščancev je bilo skoraj 293. Delež vlog, ki so jih podali vlagatelji samostojno, se bistveno ne spreminja in je še vedno relativno majhen.
bila namenjena v delu znotraj rednega delovnega časa, tako da računalnik kaže, da je bilo več kot 70% vseh vlog zaključenih pred 12 uro, povprečno vnos je pa trajal manj kot pol ure, pri vlogah, ki so imele kot zahtevke, pa približno 15 minut več. Seveda pa ta statistika ne pove, da niso bile nekatere vloge vmašene bistveno dlje. Ta statistika tudi ne pove, koliko dela so imeli na svetovalni službi z samo pripravo kmeta na odnos z ostalimi stvarmi. Seveda to je zelo suho parni podatek izvedi iz računalnika. Zanimivo je tudi to, da je bilo pri vlogah KOPOP ali E, ki so mogli pred tem izpolniti tudi program aktivnosti, da je bilo to 50% zaključeno v manj kot eni uri, da je pa pri 30% nos, se pravi od začetka izpolnjevanja ali pa priprave programa aktivnosti do zaključka nosa dobe, pa trajajo več kot en dan. Hvala lepa tudi direktorju. Zdaj pa so na vrsti vaše vprašanja. Jaz sem to državnica tako vprašala na Trebinju, za koliko hektarov pa gre, konkretno se postavlja. A sem preslišala? Ne, ne. Torej, na Trebinju, mi lahko znamo povedati, koliko se je vključeno. Predava se okrepiti snizanega izkoriščena Trebinja, kot ime, da bi se Trebinje lahko posilo samo enkrat, ali pa da gre za eno kosno, pa dvog osmi pravnik ob določenih dodatnih zahtevah, kar je potem lažno uresničljivo ali razvedljivo, ker zdaj pa imamo praktično dve vrsti ukrepa za Trebinje. In potem imamo še tretji ukrep, ki bi dobrobiti dobrobit živali za tiste kmetije, recimo, ki so vas ukrepno se kmetije pripasajo. In bi bil ukrep, ki je, recimo, da za 120 dni mora biti živina na paši. Je to pač osnovni pogoj za dobrobit živali. Eno vreme Trebinje, drugo pa je, da Trebinje izkoriščaš na nek bolj resnižen način. Ko se bo pojavilo, pač ne vemo. Želimo pa, da bi bilo tudi ukrep najbolj kmetije, a pa vsak ukrep zelo bolj. Ampak se to se pač opoje skupaj. Ali ne obstaja nevarnost pri eno pa dvokošnih travnikih zaraščanja? Ne, sej če se enkrat kosi na leto, one se s tem zaraščanja že preprečuje. To je tudi ni nemanjno pogoje, zato da lahko bi se subvencije. Mi rečemo osnovni standard, da dobiš sploh subvencijo, da smo na vodno stebo, na kot ima plačila, je pogoj, da enkrat na leto posliš. Je pa najbolj posmiselno strme travnike, ne za romine. A pričakujete romine? A pričakujete v romine? Ne. To, kmeta mi imamo, ne glede na to, ali smo na romine, ali smo na strme travnikih, a ne, imamo pač različno sredine. Imamo tudi zdaj ukrep na tem strme travinju, ker na travinju nimamo več klasičnih ukrepov, mi smo na prejšnjem, na strme travinju, ne, v prejšnjem, v zadnjem obdobju, da smo imeli košnja strme travnikov na 30% pa na 40%, ne, dva ukrepa so bila. Ker je bilo, dva ukrepa sta se žila ravno temu, da se te površine ne zaraščajo, ne, in da se pač minimalno obdelujejo, ne. Ampak ta ukrep je priznalo samo višje stroške sprobila krmen na teh površinah in kot tak v temo dobro ni več dovoljen, ker ima premalo poljskega učinka, ker to, da se ne zaraste, a ne samo po sebi poljski učinka, ker je zaraščena površina tudi manj, ko bi jo bilo zaprava, ampak potem smo pa za to programsko obdobje za gradine nad 50% dali ukrep ohranjene biodiverzitete na strnih travnikih nad 50%. Tam pa je pogoj ta, da se samo enkrat na leto kosi, da se kosi na nek način, ne pač tak
namen teh novih ukrepov pa je, da se s tem, ko ste, ko je manj košen, pa tudi te datumi košen so pa taki, da so, da so pač postavljeni za nek čas, ko je izogotavljal tanje ne bil bilo se tega za krvini. Tudi datumi košnje so predagal taki, da se ta okoljska funkcija zagotovi. Kakšno obsego finančno govorimo zdaj v tem subvencijskem obdobju? Bo Slovenija dobila oziroma koliko bo ta razdelitev Evropa, bo tudi, ki je Slovenija prispevala, bomo samo evropska situacija? Tu gre za dva stebra. Prvi stebr se nepotrebno plačila v 7-letnem obdobju, to pomeni približno 950 milijonov evrov, ki smo ta res leta dvije pomeni nekaj med 134 do 139 milijonov evrov. Tukaj gre za 100% rekomendacijo izdavanja Evropske unije, s tem, da smo tudi zavedali, da to tako tako naši naši politični pravi čujemo. Kar se pa gre tiče, da tam je bila podeželja, to je 1,100 milijarda, je pa 25% je slovenskega integralnega proračuna, 75% je pa iz Evropske, vidimo rečemo rekomendacijo, da zahtevamo rekomendacijo. Znotraj tega proračuna 1,100 milijarda je pa takole, ne. Največ se pogovarjamo o ekoloških ukrepih, zato ker se je to bistveno spremenili, jer se dosti bolj okoljsko usmerjeni, več nima že podhodnega značaja, kako smo imeli v preteklem obdobju, torej znotraj 1,100 milijarde teh okoljskih programov za 200 milijonov evrov, potem pa živimo do 6 oziroma 7 let. Kmetijski program, ki je ekološki program, ima vrednost 55 milijonov, to pa smo se tudi pogovarjali koliko po financiranju do dva, ker imamo pomene dejavnike, za pomene oziroma izmedovanje, ki bi bilo še bilo enostavno nekoliko nosno, se tudi je zemlji ukvarjali, tega denarja je nekaj manj kot 80 milijonov na evropski ravni, brez postavi, kot lahko rečemo, približno polovica, pa ima po funkciji tako imenovani investicijski značaj. Za tem investicijski značaj, ki se treba vedeti, da se tudi tukaj nekateri stvari primerov, prva stvar, ki se spominja, so naprej sprejeti kriterije za ocenjevanje rok. V prvem obdobju se je lahko pri posameznem ukrepu, v bistvu bo se uredba pripravila ali razpis pripravila se za kriterije prilagajali, zdaj se morajo investicijski kriteriji dogovoriti naprej. To je to, kar je gospod Žan Sedarka predtem povedala, da to Slovenije načrt, da se ti kriteriji sprejmejo v 7 mesecu tega leta, predtem pa želimo, da jih sprejme sveta kmetijstvo in podeželje. Druga razlika je pa stopna sofinanciranja, postavljamo to, da smo imeli stopno sofinanciranja 50%, tako je šla tudi do 60%, in potem, ko smo se pogovarjali za strokovno javno s kmetijskim prostorom, smo ugotovili, da je smiselno, da stopno sofinanciranje znižano. Namreč na ta način bo več na tisti seminarje s posameznim kmetijom na razpolago, poleg tega pa kakorkoli sam projekt investicije mora biti tako tako poslovno uspešen. Če ste izvedeli delež sofinanciranja, mogoče včasih ne bi ozavedeni, ker jim ste tudi nekaj tako osnovno ničinkovino. Tako da osnovno sofinanciranje je 30%, tako pa so dodatke, recimo tam, kjer je težko kmetovati ali kmetija mlada, ne more pa biti 40%. Pa pričakujete, da boste počrpali vsa ta evropska sredstva in drugo vprašanje, kolikšen je procent slovenskih kmetij, ki so vključeni v ta sistem danes? Kar se tiče okoljskih ukrepov, je v tem trenutku vključno z ekološkimi ukrepi, ki je opisani približno 8000 kmetij. Kar se tiče OMD-ja, torej kmetovanje tam, kjer je težko kmetovati približno 2/3 kmetij, tudi kar je to 330 tisoč. Kar se tiče investicije, torej do mladih kmetov, mladih podjetnikov, to je zelo pomemben ukrep. Mi računamo, da jih bo nekje do 2000, mogoče celo 3000, kar se tiče dodatek za mlade kmete, ker nam je pomembno, da starši čim prej predajo svojo kmetijo okrepom, ki je v tem trenutku vključenih nekaj čez 300-600. Kar se pa tiče v neposredna plačila, to so vključena v bistvu večina kmetij, ki izvajo, to je v bistvu približno 55000 kmetij. V tem trenutku še vedno govorimo o približnih dostopnih podatkih, ki še 3 ure spominjajo, ker se delavo delajo, poleg tega pa do zaključka kampanje.
imam samo še vprašanje, kako razlagate, da je več kot samo tretjina sadjarskih in vinogradniških kmetij ostala? Tu smo opazili naslednje. Kot prvo, v novem obdobju ni več ukrepa integrirana predelava, zato ker je to postalo osnovni standard. Kmetije bodo standard integrirana predelava večinoma od države, vendar da država ne sme financirati ali sofinancirati. Poleg tega pa smo ravno pri recimo sadjarskih kmetijah, moramo to še poročiti, podobno kot pri vinogradniških opazili, da v bistvu večji vinogradniki ostajajo, tisti, ki so zelo majhni, pa enostavno jim je administrativno breme, namreč vloge so zelo breme, jim je očistno veliko. To, kar se pa sedaj v praksi dogaja, kar je gospod državni sekretar že povedala, gleda se, a je možno posamezne ukrepe ravno na področju vinogradništva, sadjarstva, naredili takšne, da bodo kmetijam nekoliko lažje za izvajati. Znotraj Slovenije se je dosegel neke vrste konsenz med kmetijskim prostorom, stroko in seveda med ministrstvom, vendar je treba takoj povedati. Ne. Ni nujno, da bodo vsi ti recept nagradnje, kar so znotraj slovenskega prostora, sedaj dogovorene tudi sprejete. Tudi tukaj se bo vedno postavilo na eno vprašanje, ali je kakšen podoben ukrep del splošne prakse v državi, takrat avtomatsko spade iz liste, drugo pa, ali je med okoljski učinek. Lahko mogoče splošne povedite, kakšni so cilji reforme? Cilj reforme v tem trenutku so brojni. Z stališča Slovenije je cilj merno povečane proizvodnje, zato imamo prvič na tak način prijane proizvodnje vezave na področju strnih žit in na področju perenjave, na področju goveje živine, kjer imamo dva ukrepa, torej surovo mleko in pitanci, pa da ohranimo sedanje količino proizvodnje. Na kratko, če povem, cilj je, da se proizvodnja hrane v Sloveniji poveča. Drugi cilj je okoljski cilj kmetijstvo mora prispevati k izboljšanju stanja v okolju. Zlasti je tu targetirana podzemna voda, torej v bistvu pomembno del kmetijstva se izvaja tam, kjer imamo vodonosne površine in zato je takšen pritisk na polje delce, da sprejmejo splošne polje delce ukrepe in vodovarstvene ukrepe. Tretji cilj je pa tudi takšen, ki nam je v teh časih razumljiv, torej da se čim več delovnih kmetijstvo ohrani. Zato tudi imamo to vrstni način financiranja kmetij. Imamo v državi še en pod cilj in to je, da se poveča število mladih kmetov, zato vodimo v bistvu tri vrste ukrepov. Prvi ukrep je dodatno plačilo pri neposrednih plačilih, kot so pa sem povedal, da je kmetij, ki sedaj vodijo mladi kmetje, tudi so često 70. Drugo je enkratno sofinanciranje prevzema kmetije, v znesku, če kmetje tudi zavarovani iz kmetijskega zavarovanja, on je plačilo 45.000 evrov, oziroma če je to, če je kmetno zavarovanje iz tega dnja, potem pa 18.600. Do tretji od finančne zgodi je to kmetij, je pa zgod, da se poveča dodatni odstotki, ki so financirali investicije. To kar tudi v bistvu, kar je nam tudi na kmetijskem ministrstvu pomembno, izjemno sistematično pristopajo tako lokalne skupnosti, preko svojih občin, kako tudi preko kmetijske svetovalne službe, kjer se delajo seznami potencialnih mladih kmetov in jim na nek način jih nagovarjajo, da možda družine prevzamejo kmetijo in da tudi na nek način vodijo, kako prevzeti kmetijo, da bo postalo uspešno. Zdaj ste na pravi kmetijsko-gozdarske zbornice omenjali tudi eno izjemo za ta izjema je bila potrjena v Avstriji, v njihovem programu razvoja podeželja in na podlagi tega podloge bi so tehnični popravek, ne, in nobene potrebe, da nam več tega ne bi dovolili. Torej tudi mi želimo, da je možno dopolnjeno dejavnosti tudi uporaba adresa za ogrevanje in druge, kar je se pa tudi za nezvesno. Primarna predelava. Primarna predelava postaja. To je poznano, mi smo količino denarja na
vendarle na koncu je bilo vlog, čeprav so se gledali v starem bolj zvukeno, nekaj zanotno okrej, okoljske plus ekološke, jih je bilo nekaj čez 15, torej na 16 tisoč, sedaj, ko pa ni travinja, definitivnega travinja zraven, je pa številka ponižja. Je pa v bistvu, moram povedati, je pa v tem trenutku dosežen 80% na črpanje, ker je to načrpano, da bo javitelje od nekje do 10 tisoč. Je pa sedaj nekaj čez, stabilno 8 tisoč. Ja, v bistvu nismo zaznali preko medijev. Ta izjava je bila neobičajna, ker